Slovenski kmetovalci so po začasnih podatkih statističnega urada lani pridelali 17% več žit za zrnje, 35% več krompirja in 19% več suhe krme kot v letu predtem. Letena sadja v sadovnjakih in letena grozdja v vinogradih sta bili prav tako odlični. Med površinami posejanimi s krmnimi žiti še vedno prevladuje koruza za zrnje. V letu 2020 je bila posajena na skoraj 40.000 hektarjih. Pridelek te kulture pa je prvič, odkar spremljamo pridelke v samostojni Sloveniji, presegal 10 ton na hektar. Kako pa je z ostalo zelenjavo, ki jo radi postavimo na mizo? Skupaj smo pridelali dobrih 137.000 ton zelenjave, od katere je bilo namenjene za trg 85.000 ton. Največji del tega pridelka je bilo belo zelje, sledile so solate ter plodovke in čebulnice, čebula, paradižnik in bučke. Lansko leto je bilo ugodno tudi za pridelavo krompirja. Pridelovali smo ga na nekaj manj kot 3000 hektarjih njiv, kar je bila za 5% večja površina kot v letu 2019. Večina površine je bila namenjena poznim sortam. Prav tako obilna je bila letena poznih sadnih vrst in grozdja. Jabolk smo nabrali dobrih 66.000, hrušk pa skoraj 4.000 ton ali 32% več kot v letu 2019. Tudi češnje so obrodile obilno, dobrih 9 ton na hektar, skoraj 3-krat več jih je bilo nabranih kot v letu 2019. Orehov smo pridelali 974 ton, oljk pa 3098 ton. Lansko letino se bodo zapomnili tudi vinogradniki. Vinogradi so obrodili približno tako kot v 2019, v povprečju 6,8 tone grozdja na hektar. Bele sorte so obrodile nekoliko bolje od rdečih. Belega grozdja je bilo nabranega dobrih 74.000, rdečega pa 29.000 ton. Takšne letene, kot je bila pretekla, si kmetje želijo tudi letos. Seveda na to vpliva veliko dejavnikov, od kakovostnega semena do ugodnega vremena, namakalnih sistemov in še česa. Zaželimo jim srečno pri novi pridelavi, saj bomo s tem zadovoljni tudi mi, potrošniki.